Gospa podpredsednica, najprej moram povedati to, kar danes poslušam. Jaz resnično mislim, da živimo v letu 39. Niti ne bi 40, niti 41, še kaj, pa da bi ne bi še govoril kako leto kasneje. Bom potem poskušal pokazati na to in dokazati z določenim argumente, zakaj tako razmišljam. Ker danes je bilo ogromno besed izrečenih o narodnoosvobodilni borbi, kako je ta del naše zgodovine in tako dalje in tako dalje. In bom se sedaj vrnil na začetek, torej na zakon, ki smo ga mi predlagali, jaz bom seveda ta zakon podprl, bom pa citiral en del odstavka iz pod točko 2, cilji, načela in poglavitne rešitve predloga zakona. Tukaj je v drugem odstavku zapisano naslednje. En del tega stavka bom citiral. Zlasti v osnovnih šolah pa se mestoma opazijo silno zaskrbljujoče pojavi, ko se učencem predstavlja totalitaristične simbole kot nekaj pozitivnega. S tem pa pojave totalitarizma predstavlja kot nekaj sprejemljivega, celo kot pozitivnega. Tako prakso je potrebno ne le prekiniti, temveč kulturo in vzgojo v šolah izvajati na temeljih evropskih in civilizacijskih vrednotah. Zato je potrebno temeljne vrednote, kot so domoljubje in zavedanje o temeljnih človekovih pravicah, vključiti ne le kot občasne prireditvene pojave v šolo, temveč vpeti v kurikul kot tak. Moj kolega ravno pred mano je razpravljal ravno o tem področju in je rekel med drugim, torej 1942 arhiv Vojno-istorijskega inštituta v Beogradu, fascikl štab vrhovne komande JVOO pod oznako K230/12. Citat, ki ga je izrekel gospod Moša Pijada, ki je bil eden ključnih ljudi narodnoosvobodilne vojske. Tako da, gospod, ki ste pred mano razpravljali, boste zdaj prosim poslušal, pa vse enkrat slišal to, kar je bilo nam, mladim, v tej naši družbi zamolčanega. Prosim, poslušajte. Zato je potrebno, citiram gospoda Mošo Pijade, zato je potrebno ustvariti tolikšno množico brezdomcev, da bodo ti postali večina v državi. Zato moramo požigati, bomo streljali in se umikali. Nemci nas bodo našli, Nemci nas ne bodo našli, a bodo iz maščevalnosti požigali vasi. Spomnite se vasi Dražgoše. Potem bodo vaščani, ki ostanejo brez strehe, sami prišli in mi bomo imeli narod ob sebi in bomo na tak način postali gospodari razmer. Tisti, ki nimajo ne hiše, ne zemlje, ne živali, se nam bodo hitro pridružili, ko jim obljubimo velik rob. Težje bo s tistimi, ki imajo vsaj kakšno posest njih bomo navezali nase s predavanji, gledališčem, predstavami in drugo propagando. Tako bomo postopoma obredli vse kraje. Vaščan, ki ima hišo, polja in živino, delavec, ki prejema plačo in ima kruh, je za nas brez vsake vrednosti. Mi moramo iz njih narediti brezdomce, proletarce, samo nesrečniki postanejo komunisti. Zato mi moramo ustvariti nesrečo in množice spraviti v obup. Mi smo smrtni sovražnik vsake blaginje, reda in miru. Gospod Moša Pijada, leta 42. In, spoštovane gospe in gospodje, nadaljujem še s enim dokumentom, in sicer, ki ga je podpisal Slovenec Boris Kidrič. Strogo zaupno smo za organizacijo partije 16.9.1941 deklaracija Centralnega komiteja Komunistične partije Slovenije. K pozivu Komunistične partije Jugoslavije je Centralni komitej zavzel sledeča stališča pod številko 1. Vsi voditelji v osvobodilni fronti, ki pripadajo kakšni meščanski smeri, se morajo likvidirati. Pod številko 2. Vsi veleposestniki, kapitalisti, industrialci in kulaki se morajo likvidirati. Pod številko 3.
Vsi voditelji in funkcionari meščanskih strank, ki niso na delo v Osvobodilni fronti ali pri NOV in kateri ne bodo likvidirani tam, se morajo likvidirati. Pod številko 13. Vsi meščanski časopisi ne smejo izhajati, radioaparate se mora takoj odvzeti. Vsi javni uradi, pod številko 14, vsi javni uradi in vse življenjsko važne ustanove, kakor tudi prometna središča, se morajo takoj zasesti z oddelki Narodno-osvobodilne vojske. Številka 16. Vse likvidacije morajo izvršiti posebni oddelki partije. Partijske organizacije na terenu in v oddelkih Narodno-osvobodilne borbe morajo skrbeti za najstrožjo tajnost teh navodil. Samo najvažnejši stari člani, funkcionari partije, smejo vedeti za ta navodila. Samo ti so določeni za določitev krivcev. Živela socialistična revolucija. Živel Stalin, vodja vsega delovnega ljudstva, za centralni komitej Zveze komunistov Slovenije Boris Kidrič. In to ta Boris Kidrič, ki njegov spomenik stoji še danes in sicer... Pogovarjamo se... Zaključujemo, prosim, samo še eno besedo. Gospa, lepo prosim, ne prekinjate me. Spomenik Borisa Kidriča stoji danes poleg predsedniške palače na parku Sveta Evrope. Dragi moji gospe in gospodje, če kdo danes posluša, tudi mladi, otroci, šolniki, otroci, ki že to razumejo v otroškem vrtcu, osnovno šolci, visoke šolci, iz tega lahko razumejo, kako smo bili vse generacije doslej zavedene strani tistih, ki še danes izvajajo to, kar delajo in to, kar počenjajo. In imajo čisto vse v tej družbi v rokah, samo zato, da bi obdržali svoje privilegije, ki so si jih pridobili na ta krvavi način, z krvavimi rokami. In še danes v tej naši državi živijo takšni ljudje, ki bi morali takoj, že zdavnaj biti tam, v Hagu, kjer je bil nekdaj tudi predsednik SFRJ ali pa Srbije. A lahko še enkrat opozorim, da se držimo vsebine predloga zakona? Torej, spoštovani, se bom počasi zaključil. Jaz mislim, da sem dovolj dobro uponazoril in predstavil tisto, kar je popolnoma deklasiralo razpravo gospoda Pikla, ki je govoril. Mi smo ponosni na svojo zgodovino. Najsvetejši del naše zgodovine je narodno-osvobodilna borba. In zdaj bom tu morda še en košček nadaljeval. Seveda, še to moram zelo jasno povedati. Neverjetno je, da ko govorimo o partizanstvu, ki ga sam izjemno podpiram, partizani so bili zelo pošteni ljudje, vendar je malo kateri partizan preživel NOB, ker so ga ti revolucionari z te zgodbe, o kateri zdaj le govorim, streljali v hrbet, v tilnik. Spoštovani gospod, veste to, gospod Pikl? In pridite vprašati mojo mamo pa mojega starega očeta, ki ga pač po nesreči več ni med živimi. Kako so likvidirali, kaj so počenjali Titova vojska po osamosvojitvi. Ljudi so metali noter v tiste neke stare tovornjake, da je kri tekla po cestah dol. S puškami tako pobijali. Prašite te ljudi. Pojdite, prosim, do teh ljudi, pa naj slovenska enost enkrat zve pravo resnico o zgodovini. In ne mešajte tu noter partizano poštenih ljudi, ki so se v resnici z dušo in srcem borili za našo takratno državo in sedanjo državo. In še enkrat se vprašate, kaj se je zgodilo z Pohorskim bataljonom. Pohorski bataljon niso bili komunisti, niti eden izmed njih. Zakaj so bili pobiti? Vprašanje je zgodovine, na katerega marsikdo izmed nas nima odgovora. Pobili so jih Nemci, samo še danes ne boste meni dokazali, kdo jih je izdal. Izdala jih je, po mojej osebni oceni, partija, zato ker niso bili partijski hlapci. In to je žalostna resnica in žalostni del zgodovine Slovenije, zgodovine Jugoslavije. In prav je, da tu v tem parlamentu ima kdo jajca, oprostite, ne izrazil, sem se grdo izrazil, to povedati pred celotno slovensko javnostjo. Jaz jih imam. In zato nikoli ne govorite, da Slovenske demokratske stranki smo proti partizanstvu, smo proti tistemu, smo proti narodno-osvobodilni vojni in tako dalje. Nismo. Mi smo za to in celotni del zgodovine priznavamo, ampak v tistem delu, kjer je bil odgovoren, pošten in je se v resnici uparil sovražnikov. Ne pa, da vi ste celo tisti, ki so